Lihkar sem prišla domov, dan sem imela cel dan varno vožnjo. Bilo je zelo zanimivo, no. Ampak ja, zdaj imam trenutno džumbus v sobi. Moram to vse lepo zdaj pospraviti, pa odločila sem se, rekla sem, da ko prijem domov, da bom počivala, zaradi tega, ker sem pač še kar po porodu, ne, in je danes bilo malo premetavanja sem pa tam in me malo mi ni bilo najboljš. V glavnem, da sem nekaj dan počivala, ampak vsega počivanja ni nič, zato ker bom jaz zašla pospravljati, ker pač bomo manično pospravljali, ne. Potem pa tako moram lase umiti pa vse upedenati, ker se imam jutri na meni slikati za novo vozniško. In v bistvu na tej vozniški sem ful dobro izpala, na osebni sem pa izpala, kot da me bo bila ven vrgla, tako da upam, da bom na tudi tej zdaj naslednji vozniški bila oh in sploh. Moj trenutni live zgleda tako, da sem spakirana in make-up imam spakiran in vse imam spakirano v toaletnih torbicah, zato ker se vsak drug dan selim, sem pa tam, pa sem pa tam, pa sem pa tam. Ker nam je deal z stanovanjem propal, zaradi pač glupih razlogov. Oziroma niso glupi, razlogi so zelo dobri, zakaj nam ni propal. Ampak mi je žalostno, če se vse se ljudje grejo v pogodbah. In kako se lahko nategnejo ljudi, če se pogodbe ne berajo prav in to me res ful žalosti in to mi je zelo sad. Ampak o tem enkrat drugič. Tako da smo trenutno še malo tle, malo tam, malo tle, malo tam. Ampak ja. Neč, gled grem serijo. In dobro se na to. Evo, zrihtana sem, šla sem še sam jaz, pa sem si pol dala, kje je Indie Beauty šminkico v odtenku blondi. Meni je to pač popoln njodotenek za vsak dan in od vseh šmink, ki jih imam, pa bog ve, da jih imam ogromno, preveč, ampak tale je pač... Drugač pa z Lariso gledamo super par. Slovenski, drugače jaz ne gledam slovenske televizije nikoli, tudi ne gledam slovenskih reality show, oziroma zadnje čase sploh ne gledam nobene reality show, je že ful dolgo. Super par, pa to, ko vidim velikrat kaj zadruge na Instagramu, to se včasih pogledam, ko nekaj zadelati, ampak super par, ti gledaš zadrugo. O, bože, dragi, dobro. Girl. Drugač pa super par slovenski mi je dansko ful dober. Ne bom. Tako da, ja. To je to. Da ne boš tečna pa lačna, ne? Točno. Daj mi zapit, prosim. Drugač pa mi je bilo smešno v super paru, ne? Ker so imeli izdiv, da so moški imeli zavezane oči, pač nič niso videli, da so mogli voziti po navodilih ženske in se parkirati na rikvrc in pa bočno. In če bi šla jaz povedala to, ne bi nam to ratalo, zato ker se jaz ne vem bočno parkirati, tako da bi zgubila izdiv glatko. Že v štartu na rikvrc, tako normalno se vem bočno, mi pa baš i ne ide. Evo nov dan, dan si sreda. Zvedrano smo se zritala, mama eno opravka za narediti, včer sem prišla k njem. V glavnem, včerka sem se pelala tukaj, da špadu. Ampak to sam na tem delu, ko sem jaz vozila, ko sem pa prišla v mesto, pa vse nehalo padati, tako da
Ja, ne vem, če sem povedala, zdaj se mi bo potekla bolniška. Tako da bom šla delat, bom začela delat. Danes, ko se ful veselim, zato ker vse, kaj doma delam, je pač, da ne delam noč in sem sam z svojimi mislimi in sam razmišljam o vsem in to pač ni dobro za mene, ni dobro za mojo psiho in jaz tako ne morem pač funkcionirati. Rekel je pač ginekolog, da če hočem, da mi tako lahko podaljša še bolniško, pa se nekaj da ne. Itak moje delo ni fizično naporno, če bi bilo fizično naporno, ne bi šla. Ker ne bi še zmogla, ampak tako, kaj pa je, pa mi je čist fajn in se veselim. Evo me, friško, pobarvana. To je zdaj drugič, da smo barvali, zaradi tega, ker smo rabili tiste rdeče, oranžne tone dati stran, tako da, ful dober. Evo, tukaj sem šla na zdravniški in pa pol je bil tak lep dan, da sva šla z Vedranom kar malo na sprehod, ker je bilo pač, bil bi greh, da nisva izkoristila tale sonček, pa lejte to, no. Tukaj smo šli prvič v Zagreb na Hredič in lahko povem, da se ne splača iti, ker je pač brez veze, raj pejte v Samobor na plac. Hi! Dobro jutro. Včer. Ja, včer sem začela delati. Ta teden sem popoldanska smena. Tako da čist sem pozabila snemati, ker sem prvo sem šla k sosedi na čaj, pa ga sem vršla domov, sem šla hitar jest, pa se zrihtati, pa sem šla kar na šiht. Tako da ja, malo prej sem se zbudila, pojedla sem zajtrk. Zdaj pa grem sam po sobi malo pospraviti, pa preoblec se, pa all that fun stuff. Evo, jaz sem se zrihtala, dolga, obkikla, ni obleka, kikla je, in pa srajčka tale ima takole. In mi je to ful cute. Sicer moje sestri ni, ampak meni je to zelo, zelo cute. In tako nekako elegantno mi izgleda. Tako da ja, ven je pa da dež. Koliko je ura? 5:30, tako da. Če za ne 20 minut bom krenila. Je pa zelo čudno hoditi na šiht, zaradi tega, ker pač 3 leta, odkar se je začela korona, sem jaz konstantno doma, vse sem delala od doma. Tako da mi je zdaj tako malo čudno, ker pa moram iti fizično nekam, sicer je ful boljš. Res je ful boljš. Vem, da pridejo dnevi, ki bi pač bilo zelo lepše, da delaš od doma in vse to pač absolutno. Ampak, ne vem, v trenutni situaciji, v kjeri sem, se mi zdi ful bolj, da spreminjam okolje, da sem obrožena z ljudmi. Tako da ja. Dež pada danes ko zmešan. Jaz sem šla zdaj pa Larisa, da ne hodi peš domov po tem dežu. Tako da ja, čakam jo na avtobus in pa grem domov, pa si pojem, pa se zrihtam, pa grem delat. Ja. Saj, ko je tako deževno ven, mi je fajn iti delat, zaradi tega, ker nič ne propuščam. Ker pa čitak ne bi naredila doma druzga nekaj zanimivga. Tako da, čakam se, da ta mala pride. Evo, zrihtana sem. Danes sem čist basic, traperice, črn puli, tako da gor gre plašč in to je to. Evo, peljem se na šiht, oziroma že sem skor tam. Nič, deževno je. Ampak je ok, danes je v redu,
včer sem komi prišla od avta do firme, zaradi tega, ker je tukaj padalo, mislim, komi prišla, pač skoraj sem prišla cela čist premočena. Ampak danes je ok, danes je cool. Nekje malega škrable. Nekje sem zdišala zdaj vzati iza mene, ne. Zdaj dobro, da je dan, ker če bi bila noč, bi zdaj že norela. Dobre. Jaz nisem za noč, za voziti po noči sama. Nite vrije. Drugač pa jaz ne moram razumeti, kak je lahko nekomu boljši voziti po noči. Jaz po noči skoraj noč ne vidim. Pač, meni vse te luči, tukaj se bleščijo, meni se vse tukaj blešči. Jaz nisem za nočno vožnjo pod nobenim pogojem. Jaz to ne moram, pač. Ne. Jaz vozim po noč res, če je pač sila in je treba in ni nobenega drugega, pač možne opcije, no, če to je pač edina opcija, vozim po noči, če ne,